spoštovana Hermina, sorodniki, štirje kovači in spoštovani žalni zbor. Kam te čas beži, kam se mu mudi? Leto za letom gre, hitro tak minja vse. Dragi Franc, prav te besede, ki si jih štirimi kovači tolikokrat zapel, danes odzvanjajo v naših srcih drugače. Tiho, odložno, a polne hvaležnosti. Zemeljski čas je zate obstal. Zaspal si v rokah tvoje ljubljene Hermine, tako kot si živel, mirno, nežno, s toplino v srcu. Za sabo pa pustil nekaj, kar bo živelo zavedno. Franc se je rodil v času, ko svet ni bil prizanesljiv, a prav v tem trdnem okolju, prežetem z vojno in pomanjkanjem, je v njem začela rasti pesem. Njegove mladostne in glasbene zamisli, s pripovedno melodiko in koroško toplino in medino so v glavi tega fantiča že sedele na ritmični podlagi udarjanja kovaškega kladiva. Kljub težaškemu delu na kmetiji se je Franc ob podpori razumevajoče družine uspelo popolnoma predati glasbi, kot tudi samostojnemu življenju, skupaj z ljubeznijo njegovega življenja, Hermino. Franc Šegovc ni bil zgolj harmonikar, pevec, avtor besedil in melodij. Bil je človek iz čistega srca, mehke duše, ki je iz skromnih korenin ustvaril nekaj veličastnega. V njemu ni bilo nič umazanega. Bil je preprost vizionar s karizmo, člani ansambla pa so mu s polnim zaupanjem brezpogojno sledili. Franc je s pomočjo svojih glasbenih prijateljev v ansamblu svoje glasbene misli in zamisli spravil v življenje, v pesmi, jih naigranih, tudi preko radijskih valov, že v tistih črno-belih televizijskih časih ponesel do src ljudi, ki so te iste pesmi naredili nestrpne. V glasbenem svetu so se vrstili uspeh za uspehom. Od prvih televizijskih oddaj, prvih posnetih plošč, pa vse do glasbenih gostovanj doma in na tujem. Ansambel mu je uspelo popeljati po širnem svetu, od Zahodne Amerike, Kanade, širne Evrope do daljne Japonske na Bližnjem vzhodu. Kljub možnosti, da bi se v Evropo podal na profesionalno glasbeno pot, ob boku tedanjih najboljših ansamblov, je ostal zvest domači publiki in domači grupi. Franc je zavestno izbral, da bo ustvarjal doma z znanim rekom še ta koroška pesem najlepše doma zveni. In zopet se je prav odločil. Na tleh, na domačih tleh, je štirimi kovači nehote, brez da bi silil v ospredje, podiral mejnik za mejnikom. Ustvaril je več kot 800 skladb, preko 200 besedil. Povsod je mogoče začutiti, kako globoko je ljubil vse, kar je bilo naravno, pristno, domače. Spoštovani žalni zbor, danes se zelo verjetno poslavljamo od najbolj plodovitega slovenskega avtorja melodij domače glasbe. Kar sta brata Avsenik ustvarila skupaj, je Franc Šegovc ustvarjal sam, od prve do zadnje note. Tudi vsaka postavljena pavza je v njegovih melodijah nosila svojo sporočilnost. Za štirimi kovači je več kot 70-letna prehojena glasbena pot, ki jo bo komorkoli težko preseči. Štirje kovači so jo s Francom prehodili nenačrtno, a vseeno z bleščečo ljubeznijo do glasbe in ljudi. O neverjetni prehojeni glasbeni poti priča tudi muzejska zgodba štirih kovačev sredi Slovenj Gradca. V današnjem slovesu Franca Šegovca je vredno izpostaviti mejnik, s katerim so štirje kovači v okviru svetovne javnosti še bolj odločno opozorili nase. Z veliko truda ob prebiranju dokumentacije se ni uspelo opisati v Guinnessovo knjigo rekordov za najstarejši, neprekinjeno delujoči ansambel na svetu, skupaj z vsaj enim aktivnim ustanovnim članom. Franc je bil občudovanja vreden človek, že samo zaradi svoje predanosti glasbi, talenta in marljivega dela in seveda iskrenega prijateljstva. Nič koliko ur glasbenega prijateljevanja je za nami, ko je naš Franc skozi glasbo razdajal svojo dušo in srce za druge.
Z nami je nesebično delil življenjske modrosti in nasploh svoje življenje. Mi pa smo napeli ušesa in z zanimanjem požirali njegove bogate misli, brez da bi se ob temu zavedali, da smo sočasno prejeli še brezplačno lekcijo koroškega dialekta. O mnogih znanih Slovencih so v preteklosti že nastale biografije. Francovo življenje tovrstne knjige ne potrebuje. Njegova autobiografija je vklesana tudi v verzih besedil, ki jih je napisal za 4 kovače. Vesel sem, da mladi glasbeni rod še tako spoznava Franca Šugovca in njegovo življenje tudi skozi zakladnico njegovih pesmi. Franca je bilo vedno lepo opazovati, njegovo silno voljo in željo po življenju, tudi ko je kljuboval nesreči in bolezni. Še posebej je naš Franc cvetel v družbi žene Hermine, tudi dolgoletne članice ansambla. Vsem nam sta bila zgled zakonske ljubezni, toliko spoštovanja, nežnosti, ljubezni in medsebojnega prijateljstva, predanosti po vseh tolikih letih zakona, bila sta kot ena sama pesem, spevna, harmonsko bogata, urejeno zaigrana in vokalno ubrano zapeta. Franc je bil človek, ki je razumel malega in preprostega človeka v stiski. Njegov stisk dlani je bil vedno prijetno topel. Če si potreboval Francovo roko, si že vnaprej vedel, da ne boš nikoli segel v prazno. Dragi Franc, vemo, zdaj roko potrebuje tvoja Hermina. Verjamem, da te bo skrbelo, kako bo nekoč, ko te enkrat več ne bo. Tukaj smo, dragi prijatelji. Zdaj jo bomo čuvali mi. Obdana bo s toplino, milino in iskrenim stiskom rok vseh nas tukaj prisotnih. Poslavljamo se od človeka, ki je vsem nam dal veliko lepega, ki nam je plemenitil srce in dušo, kot človek zapisan vsemu tistemu, kar je ljubil in imel rad. Njegova skromnost, njegova srčnost, njegova zvestoba ljudem, ki smo ga imeli radi. Dragi Franc, hvala za glasbo, za ljubezen, za iskreno prijateljstvo, za to, da si bil. Naj ti bo lahka slovenska rjava zemlja, ki si jo tako ljubil. Spoštovani žalni zbor, Franc je bil skozi vse življenje zasluženo nagrajen številnimi aplavzi. Zato mu prosim, vsi tukaj navzoči, naj menimo poslednji aplavz.